Na koprski Bonifiki, kjer sta Burja in prva zmaga na tretji medsebojni tekmi z Makedonijo popestrili prvo reprezentančno akcijo v novem letu, je selektor Katanec zastavil začetek priprav na nov kvalifikacijski ciklus. Brez nekaterih dolgoletnih, z jedrom izkušenih in tudi z nekaj novimi obrazi, na katerih se bo gradila prihodnost slovenskega reprezentančnega nogometa. Prvi nastop vsem nam, ki je bil, ki nekaj pomeni, priješ na tekmo malo bolj v nekem krču, ampak potem se mi zdi, da se to je vedlo, da smo se sprostili in začeli ga. Selektor Katanec je poudaril, da je tekma upravičila pričakovanja in je dobil pogled v to, v kakšno smer bodo tekle priprave na septembrski začetek kvalifikacij za svetovno prvenstvo. Zadovoljen je tudi z novinci oziroma igralci, ki se šele prebijajo proti prvi enajsterici in ki bodo postopoma prevzemali odgovornejše naloge. Mednje spada tudi Roman Bezjak, ki je v navezi z nekdanjim klubskim soigralcem v Celju Benjaminom Verbičem poskrbel za prekinitev negativne serije z Makedonci. Te starejši igralci so nam že v teh treh dneh, da rečem, zelo veliko pomagali, tudi glede taktike za tekmo zdele, tako da mislim, da bo ta mešanca kar dobra za naprej. Prijateljske tekme so v prvi vrsti priložnost za preizkus taktičnih zamisli. Obe marčevski pa sta za Slovenijo prav zaradi sprememb in novosti še pomembnejši. Rezultat za to ni v ospredju, je pa lahko pomemben dodaten zagon za vse sodelujoče akterje. Ja, bilo je super. Važna je zmaga, važan je, da smo začeli nek nov ciklus te reprezentance zmago, da nam nekako liva samo zavest za naprej in to je, mislim, da najbolj pomemben. Pokazali smo, da imamo karakter, igramo srcem za to reprezentanco in to, mislim, da je najbolj pomemben bilo danes. Nov kvalifikacijski ciklus se začenja septembra v Litvi. Spomladanske priprave pa so se po prihodu z obale nadaljevale v nacionalnem nogometnem centru na Brdu. Selektor Katanec je seveda na treningih iskal podrobnosti, ki jim bo v okviru priprav na jesenski štart kvalifikacij namenil posebno pozornost. Nove treninge pa je izkoristil tudi za konkretnejše načrte za drugega marčevskega tekmeca Severno Irsko. Prizorišče pete medsebojne tekme s to otoško reprezentanco bo nacionalni stadion v Windsor Parku v Belfastu. Sigurno težka tekma, kakšen je ta njihov način igre. So zelo agresivni, igrajo na te dolge druge žoge in moramo biti na to pripravljeni. Ko pa bo možno, pač treba, moram probati spustiti žogo na tla in odigrati to, kot znam. Slovenija je doslej Severno Irsko odigrala 4 srečanja, vsa so bila v okviru kvalifikacij. Zeleno-beli so dobili 2, eno Slovenija, zadnja medsebojna tekma odigrana pred 5 leti prav v Belfastu se je končala brez zadetkov. Slovenija bo maja odigrala še eno prijateljsko tekmo v Malmöju proti Švedski.